Dobrodošli v večernih novicah. Od poplav sta minila že več kot dva meseca, z terena pa prihaja vse več opozoril, da se nič ne dogaja. Pretekli teden je vlada pod pritiskom državljanov, opozicije in medijev končno pospešila nekatera izplačila. Danes se je s hitrim in učinkovitim delom pohvalil državni sekretar Boštjan Šefic. Gre za najhitrejšo vlado, ki najhitreje daje denar ljudem, pravi Šefic. Čeprav so še pretekli teden koroški župani opozarjali, da niso prejeli niti centa. No, sedaj naj bi prva nakazila prišla do občin in gospodarstva. Tisti najbolj prizadeti pa še nimajo nadomestnih hiš, ki jih je avgusta obljubil Robert Golob. Po skoraj dveh mesecih od poplav avgusta so mediji in javnost prisilili vladajoče, da nam vendarle povedo, kaj sploh delajo. Vlada se sedaj zaveda, da ljudje pričakujejo informacije, da ne bodo povsem v temi. Ocenjujem, da je seveda kvalitetna, celovita in pravočasna informacija za slehernega, ki je bil v tem času te velike naravne nesreče prizadet, izjemnega pomena. Na mesto informacij pa smo žal dobili hvalospeve vlade. Te vlade, ki ni bila zmožna zagotoviti niti sklepčnosti na seji državnega zbora. Bojda so izjemno hitri. Če na začetku naredim kratek pregled, kaj je bilo storjenega v tem obdobju, ne morem mimo dejstva, da so posamezni finančni ukrepi, ki jih je sprejemala vlada v zadnjih dveh mesecih, bistveno prispevali k učinkovitosti odprave posledic. Zato torej iz celotne Slovenije vsak dan prihajajo podatki o neučinkovitosti odprave posledic, a verjeli ali ne, vlada se spet izgovarja, češ pretekli vladajoči so delali še bolj počasi kot mi. Če samo za informacijo, nekatera izplačila po tem zakonu za pretekle naravne nesreče, ki so bile v preteklih letih, se šele danes podpisujejo odredbe za izplačila. Mi pa izvajamo izplačila za škodo, ki je nastala 4. avgusta. Šefic se je pohvalil, kako hitro je vlada povrnila stroške intervencije občinam. Pa vemo, da se do prejšnjega tedna, ko je poslanska skupina SDS obiskala Koroško, ni zgodilo prav nič. Potem pa je bilo takoj treba pokazati, da vlada dela, ker bi bila sicer slaba reklama, da je opoziciji več do ljudi kot pa svobodi. Prav tako se postavlja vprašanje, kaj vse so vladajoči vtaknili v intervencijski zakon. Pripravil se je tudi interventni zakon, ki je naslovil številna vprašanja in številne izzive, od reševanja situacije z muljem, naplavinami, posegel je na ukrepe na področju zaposlovanja tujcev. Torej od odprave mulja pa do lajšanja zaposlovanja tujcev. Res zanimivo, zaposlili smo torej veliko tujcev, ljudje pa še vedno ostajajo brez strehe nad glavo. Vprašamo se lahko, kaj vladajočim sploh gre po glavi. In na koncu še Cvetka, klicni center, veliki ukrep, na katerega se je obrnilo 10-krat manj ljudi, kot je bilo oškodovanih, ker jim tam tako ali tako niso povedali ničesar uporabnega. Vzpostavili smo klicni center. Tu moram povedati, da je klicni center v tem času pravo preko 2100 pogovorov. Ker vladi slabo ukrepanje ob poplavah zelo škoduje, bodo sedaj imeli vsak teden tiskovno konferenco, kjer bodo povedali, kaj vse so naredili. Se bo pa vse, taka je obljuba, premaknilo že čez nekaj dni. In mi dejansko vlagamo vse energijo v to, da bi to tudi zagotovili. In kot rečeno, v naslednjih dneh bodo padle določene odločitve. Tudi tisti, ki so najbolj odgovorni za to, da nismo imeli ustrezne protipoplavne zaščite, danes modrujejo. Češ, delamo kot nori, bagri so povsod, ljudje pa govorijo, da je vsa delovna mehanizacija preprosto izginila, da nimo v strugah ni nikogar. V tem hipu dela potekajo na 206 deloviščih, pač na teh ogroženih območjih v Sloveniji. Na terenu je okrog 1000 delovnih strojev s strojniki in okrog 500 dodatnih delavcev, kar pomeni, da ta hip na vodotokih deluje približno 1500 oseb. Torej, delavcev ni dovolj, strojev tudi ne. Prihaja pa jesen z obilnim deževjem. A ne bojte se, vladajoči so nam pripravili interaktivni zemljevid, kjer si lahko pogledate, kaj vse so že naredili in kaj še bodo.
Gre za interaktivni zemljevid, na katerem so pravzaprav razvidna različna aktivna delovišča oziroma delovišča, ki so bila v teh dveh mesecih in pol že zaključena. Verjeli ali ne, zemljevid ne deluje. Samo danes smo se peljali mimo štirih delovišč, kjer je promet po enem pasu, drugi pas pa v reki, ki jih sploh ni na zemljevidu. Sicer je treba priznati, da se vseeno nekaj končno dogaja. Vlada naj bi končno izvedla za okoli 120 milijonov evrov izplačil upravi za reševanje občinam in gospodarstvu. A tu gre za drobiž v primerjavi s stroški. Uprava za zaščito in reševanje je denimo dosedaj dobila le 14 milijonov evrov. Čaka pa na še 95 milijonov. Stanje je torej slabo, a vsaj nekaj se dogaja. Zaradi pritiska medijev in ljudi. Ljudi, ki so ostali brez vsega in obupano čakajo na pomoč države. O tem, da predsednik vlade Robert Golob pripravlja privatizacijo dela državne energetike, kjer naj bi lastniško sodelovala tudi Tina Gaber, se govori že dlje časa. Zdaj pa navajajo, da si Golob po evropskih volitvah želi še funkcijo evropskega komisarja. Golobove interese v zadnjem času v javnosti zagovarja Matej Arčon, minister za Slovence v zamejstvu in po svetu. Arčon je med drugim razkril Golobovo željo postati evropski komisar, ne pa evropski komisar za energetiko, kot so to domnevali nekateri. Požar report razkriva še eno zanimivost. Golob si je pred časom Gabrovo neizmerno želel predstaviti francoskemu predsedniku Emmanuelu Macronu. To se je tudi zgodilo. Nadaljne razmerje in sodelovanje pa naj bi ohladila Macronova soproga. Potem, ko naj bi francoske obveščevalne službe predsedniškemu paru postregle s podatki o liku in delu Gabrove v Monaku. V Sloveniji se vse bolj omenja beseda evtanazija, zelo malo ljudi pa govori o bolj humani alternativi, torej o paliativni oskrbi. Evtanazija življenje samo vzame, paliativna oskrba pa nudi dostojno umiranje v varstvu za to izurjenih strokovnjakov. Tudi zdravstvena stroka svari, da ne moremo imeti najprej evtanazije, če nimamo razvitih niti osnov paliativne oskrbe. Da bi imeli bolni in umirajoči sploh možnost izbire, je SDS v Državni zbor vložila predlog zakona o paliativni oskrbi. Poroča Aleksander Ant. Medtem, ko bi en politični pol bolnim trpečim in umirajočim nudil evtanazijo, torej usmrtitev, pa na desnem političnem polu vse bolj zori prepričanje, da je potreben večji angažma države pri pomoči umirajočim in njihovim svojcem. Humana alternativa evtanaziji je paliativna oskrba, v procesu katere se poskrbi za umirajoče in tudi za žalujoče svojce. Zato je SDS vložila zakon, ki bo uredil to področje. Zato smo, kot rečeno, vložili predlog zakona o paliativni in hospic oskrbi, ki določa organizacijo, vzpostavitev mreže in financiranje paliativne in hospic oskrbe v Republiki Sloveniji. Zakaj je paliativna oskrba pomembna? Ker prepoznava umiranje in smrt kot naravni proces zaključka življenja. Ker namesto hitre smrti ponuja lajšanje bolečin, čas za ureditev tuzemeljskih stvari, omogoča, da se bolnik normalno poslovi od svojih najdražjih. Omogoča pa tudi tolažbo žalujočim. Paliativna oskrba namreč lahko pozitivno vpliva na potek bolezni, ne pospešuje niti ne zavlačuje smrti, potrjuje življenje in prepozna umiranje kot naravni proces. Poleg tega paliativna oskrba nudi tudi podporo in pomoč bolnikovim bližnjim in negovalcem, tako med bolnikovo boleznjo kot tudi v procesu žalovanja. Razširitev mreže paliativne oskrbe dejansko vsaj uvodoma ne bo imela finančnih posledic, saj se že sedaj porabi manj kot polovica namenjenega denarja. Recimo v letu 2022 je bilo za paliativno oskrbo predviden obseg v višini 16,1 milijona evrov, realiziranih storitev pa je bilo le za 7,2 milijona evrov, kar predstavlja 45-odstotno realizacijo. Problem ostaja, da Slovenija ni enakomerno pokrita z mobilnimi timi za paliativno oskrbo. Nekateri jo torej imajo, drugi pa do nje nimajo dostopa. Zakon želi to neenakost popraviti. Mi ocenjujemo, da glede na 8 timov, ki jih že imamo, da bi jih potrebovali še 8,
tam, kjer niso organizirani, tako da bi bilo skupaj 16 in da zajamemo dejansko celo Slovenijo. Po predlogu zakona bi bila paliativna oskrba del obvezne košarice zdravstvenih storitev. Po našem predlogu zakona se paliativna oskrba se storitvami medicinskih ukrepov, storitvami zdravstvene nege in psihosocialne podpore vključi v storitve iz obveznega zdravstvenega zavarovanja. Na tem področju so pomembne tudi nevladne organizacije, kot je denimo Društvo Hospic. Danes to društvo deluje na prostovoljni osnovi. Je tudi edino, ki izobražuje kader za izvajanje paliativne oskrbe. Zakon določa ureditev financiranja in statusa hospic oskrbe. Decembra 2022 je imelo društvo 25 zaposlenih in 193 prostovoljcev. Ne more pa hospic oskrba temeljiti na delu prostovoljcev, zato predlagamo zakonom, da Slovenija pristopi k ureditvi dejavnosti hospic hiš, statusno ureditvijo dejavnosti kot javne zdravstvene dejavnosti s financiranjem oskrbnega dne in sicer podobno, kot se financirajo storitve negovalnih bolnišnic oziroma storitve socialnih zavodih. V SDS se zavedajo, da sprememb ne bo čez noč. Prav pa je, da začnemo delati na razširitvi mreže paliativne oskrbe. Starejši, kronično bolni in umirajoči si namreč v zadnjih urah zaslužijo človeško bližino, toplo roko in prijazno besedo, ne le igle s strupeno snovjo. Prav je, da najprej ponudimo ljudem res dostojno umiranje, preden kot družba sprejmemo evtanazijo in vso nedostojnost takšne nasilne smrti. V zdravstvenih domovih po državi se tedni začenja sezonsko cepljenje proti gripi. V cepilnem domu za Ljubljana v enoti center bo cepljenje proti gripi potekalo sočasno s cepljenjem proti COVID-19 in sicer po 20. oktobru. Lahko pa se pacienti proti gripi cepijo tudi pri svojem izbranem zdravniku. V enoti Šentvid se je cepljenje denimo začelo že danes. Kakšno je zanimanje za cepljenje, pa razkriva zdravnica družinske medicine zdravstvenega doma Ljubljana Eva Vodnik. V enoti Šentvid so sezonskim cepljenjem proti gripi že pričeli. Zanimanje bi po besedah zdravnice družinske medicine zdravstvenega doma Ljubljana Eve Vodnik lahko bilo še večje, saj imajo še proste termine. Pri tem pa pravi. Tako da, če bi se še več ljudi odločilo za cepljenje proti gripi, bi lahko še več prihranili in bolezenskih stanj in smrti in hospitalizacij. Lani so sicer naročili okoli 1000 cepiv, ter jih vrnili dobro tretjino. In ker so številke izredno nizke, prebivalce poziva, da se v čim večji meri odločijo za cepljenje. No in bi si res želeli večjega obiska, ker prinaša številne koristi cepljenje. Če ne drugega, je gripa neprijetna bolezen, s tem, da zaščitimo sebe, zaščitimo morda tudi svojega bližnjega, ki je morda ranljiv posameznik. Tako da je na nek način to tudi solidarnostna gesta lahko. V njeni enoti naročanje poteka preko osebnega zdravnika. To pomeni ali preko telefona, e-pošte ali pa osebno. Lahko se pa naročijo tudi v proste termine, kajti pač mi smo se tu organizirali kot cepilna ambulanta, tako da je možno tudi prosto naročanje pacientov v to naročilno knjigo. V zdravstvenih domovih po državi sočasno poteka tudi cepljenje s posodobljenimi cepivi proti COVID-19. Nekateri zdravstveni domovi so napovedali, da bodo sledili navodilom Ministrstva za zdravje in cepljenje organizirali v cepilnih centrih. Pri nas poteka centralno na Metelkovi. Ravno sem prebrala nedavno študijo objavljeno o stranskih učinkih pri obojnem cepljenju, ker je bilo zaključeno, da stranskih učinkov, če se cepimo sočasno, ni več kot v primeru, če se posamič proti enim in drugem cepimo. Tako da je cepljenje možno in smiselno tudi z obemi odmerki hkrati. In komu priporočajo cepljenje? Cepljenje priporočamo prav vsem bolnikom, ljudem, še posebej in zlasti pa priporočamo ranljivim skupinam prebivalstva. To pa so starejši od 65 let, kronični bolniki, ki imajo pljučna obolenja, srčno-žilna obolenja,
Med ranljive skupine prebivalstva sodijo tudi nosečnice, kajti če se nosečnice cepijo, s tem zavarujejo tudi plod po rojstvu prvih par mesecev pred gripo. In pa majhni otroci pod 5 let starosti so tudi ranljivi, kajti oni imajo majhna pljuča, nedorasel imunski sistem in jih lahko tak virus tudi huje prizadane. Cepimo pa lahko vse dojenčke, ki so stare nad 6 mesecev starosti. Pediatri ob tem, kot vsako jesen, tudi letos pričakujejo porast respiratornih okužb, predvsem ob znižanju zunanjih temperatur. Porast okužb z RSV in gripo pa pričakujejo novembra in decembra. Zaznali smo prvi primer gripe v prvem tednu v oktobru. Zdaj v zadnjem tednu po poročilu pa ni bilo nobenega primera zaznanega. Sicer pa naj bi bilo v populaciji med vsemi potrjenimi okužbami trenutno okoli 15% COVID-19. Prevladujejo rinovirusi, ki jih je okoli 30%. V ostalih primerih pa gre za druga virusna obolenja. Če je kmetijstvo pred industrijsko revolucijo v večjem delu sveta bila najbolj razširjena panoga, pa je dan danes slika povsem drugačna. Dolge ure trdega dela in odrekanja, nizke odkupne cene pridelkov ter pomankanje ljudi, ki bi živeli in delali zemljo, silita tiste kmetovalce, ki še vztrajajo v odpiranje dopolnilnih dejavnosti. Slednje jim omogočajo dodaten zaslužek in človeka vredno življenje. Danes je na kmetijsko-gozdarski zbornici Slovenije potekal posvet z naslovom Dopolnilne dejavnosti na kmetiji, na katerem so strokovnjaki z različnih področij svetovali, kako doseči optimizacijo teh dejavnosti in kako pridobiti pomoč, ter predstavili primere dobrih praks, ki jih preveva duh tradicije. Prispevek Janeza Hočevarja. Pomankanje delovnih mest, skrb za socialno varnost in novi poslovni izzivi so med najpogostejšimi vzroki za odpiranje dopolnilnih dejavnosti na kmetiji. Tega je zelo veliko, ne? Mogoče zdaj za javnost je najbolj znana, se pravi turizem na kmetiji, nastanitve, potem hrana, vendar imamo še vse drugo, ne? Predelava izdelkov, se pravi iz mleka, vse izdelke mlečne, sire, jogurte, skute, mesa, ne? No, ampak potem so pa zelo, zelo, zelo znane, kot so pluženje snega, delo v gozdu, strojne usluge, se pravi za stroji, sejanje, kombajniranje in tako naprej. Ne, tega je več kot 120. Zakonodajno to področje urejajo uredba o dopolnilnih dejavnostih na kmetiji, pravilnik o skupinah kmetijskih pridelkov, pravilnik o minimalnih tehničnih pogojih in o obsegu storitev za opravljanje gostinske dejavnosti ter zakon o dohodnini. Ja, seveda so tukaj birokratske ovire. Ne. Ena stvar je tudi zadnja sprememba zakona o dohodnini pri tej vladi, ki je v bistvu poslabšala ta možnost in tudi povečala davčno breme. Druga stvar je pa, da se določene stvari, ki so v tujini priznane in ki smo jih tudi pri nas skozi projektov naredili in prikazali, da bi lahko bile dopolnilne dejavnosti, to je recimo varstvo starejših na kmetijah, tega seveda še ne moremo. V nabor več kot 120 različnih dopolnilnih dejavnosti si po besedah Žvegliča želijo uvrstiti še popravilo mehaniziranih kmetijskih strojev. A to, kakor tudi skrb za starejše zakonsko ne zdrži, se je podlaga za dopolnilne dejavnosti prav osnovna kmetijska dejavnost. In kakšen tip kmetij je primeren za dopolnilno dejavnost? Ponovadi so to tiste kmetije, ki imajo na razpolago tako ali drugače dovolj rok ali pa dovolj ljudi. Kajti tam, ki kmetuje eden sam, pa da ima veliko kmetijo, potem seveda dopolnilne dejavnosti ne more imeti. Poleg izboljšanja dohodkovnega položaja kmetije omogočajo dopolnilne dejavnosti tudi zmanjševanje brezposelnosti, pomenijo pa tudi toliko več dela. Jaz zdaj na kmetiji delamo 4 člani in v bistvu na ta način imamo dovolj prihodka, da v bistvu kmetija gre naprej, da gre nekaj za samo izboljšave in pač da preživimo. Ampak prostega časa pa najbrž ni veliko, ne? Ne, žal ne, ampak nekako se najde, no, če si razporedimo, če se dogovorimo, se da.
Kmetija Prgabršk se nahaja v vasici Češnjice v Tuhinju na pobočju Menine planine v vzhodnem delu Kamniško-Savinjskih Alp. Sonja Kropivšek se dopolnilno ukvarja s predelovanjem mlečnih izdelkov s sirarstvom. Začeli smo pred 15 leti, zato ker smo imeli doma krave molznice, predtem smo dajali v mlekarne, potem pa smo pričeli s predelavo. Običajni delovni dan na hribovski kmetiji pri Gaberški je naporen. Vsakodnevno poteka delo tako v hlevu kot v sirarni. Se pravi, ob 6 zjutraj je potrebno pomolst krave, hkrati v bistvu v sirarni poteka predelava, torej delajo se siri, jogurti, odvisno od dneva. Sicer pa preko dneva je v bistvu ženemo krave na pašo, imamo krave molznice, ki so pašne, in potem preko dneva pač je čas še za druga opravila. Nekje do pol dneva se naredi sir, potem pa pač je potrebno še te izdelke stržiti, zapakirati. Večino izdelkov prodajo sami na kmetiji, nekaj pa dvakrat tedensko na tržnici. Ključno je znanje. Zato seveda so vsakoletna permanentna izobraževanja, kaj, na kakšen način se kmetijo organizirati, se pravi, da si optimiziraš proizvodno in da ti na koncu tudi nekaj več ostane. Zanemariti se ne sme niti tehničnih podrobnosti. Najprej seveda moraš imeti neke na izobraževanji preko javne službe, to kmetijsko-gozarska zbornica vse skozi izobražujemo, kaj moraš imeti, se pravi, moraš imeti osnovne pogoje in potem daš na upravno enoto vlogo za odobritev dopolnilnih dejavnosti in potem ti seveda ustrezne inštitucije od inšpekcij in tako naprej pregledajo, ali temu slediš. Na KGZS dopolnilne dejavnosti na kmetijah vse skozi spodbujajo, saj te Slovenkam in Slovencem nudijo vso pestrost kmetijstva ter prikažejo način življenja in dela na podeželju. V četrtek bo na Ljubljanskem trgu Republike potekal shod gibanja za pravice Palestincev. Kot je opozoril uporabnik socialnega omrežja X, se bosta srečanja udeležila tudi Zlatko in Anis Ličina. Pri tem pa je opozoril na njune antisemitske izjave na spletu. Ličina je odgovarjal na stripovsko podobo izraelskega vojaka, ki nosi nacistično uniformo in odgovoril, da zdaj kot jaz vidim stvari, pa nisem neumen, so bili tudi tedaj za vse krivi oni. Gre za izjave, ki so ne le moralno zavržne, ampak tudi kaznive po 297. členu kazenskega zakonika. Saj ščuvajo proti specifični narodnosti in med drugim tudi zanikajo holokaust. Na drugi strani reper Zlatko pravi, da bi bil trenutno raje v Gazi kot kjerkoli drugje. Torej se je samo prijavil, da bi raje bil v vrstah Hamasa in skupaj z njimi planiral drugi holokaust in uničenje izraelske države. Bo policija ukrepala. Vodja Evropske unije Charles Michel je v petek posvaril, da bi vojna med Izraelom in Hamasom lahko povzročila porast beguncev, namenjenih proti Evropi, kar bi povečalo tveganje za spodbujanje protimigrantskih sil, poglabljanje delitev širjenja napetosti med podporniki Izraela in Palestinci. Nekdanji direktor obveščevalno-varnostne službe Ministrstva Republike Slovenije za obrambo Boštjan Perne pravi, da je ključnega pomena spremljanje razmer in da so gotovi zaključki v tem trenutku nemogoči, saj ostaja še veliko odprtih vprašanj. Evropa ni sposobna sprejeti neke celovite migrantske politike, da bi razmejili ilegalne in legalne migracije, da bi razmejili begunce od socialnih in ekonomskih migrantov, tega Evropa trenutno ni sposobna, je kritičen Perne, ki v tem primeru ne vidi nobene možnosti, da bi Evropa migrantski val lahko preprečila. Razmere v slovenskih zaporih se niso spremenile že 20 let. Gre za nikoli rešen problem, rešila ga ni nobena vladna garnitura, noben predsednik vlade, noben varuh človekovih pravic. Zaporniki in osebje v zaporih ostajajo na robu družbe. Z generalnimi direktorji uprave za izvrševanje kazenskih sankcij je tako, ali so tiho in so tam do upokojitve, ali pa poskušajo kaj urediti in hitro letijo. Konferenca sindikata uprave Republike Slovenije za izvrševanje kazenskih sankcij opozarja na vse hujše pomankanje pravosodnih policistov in prenatrpanost zaporov.
Konferenca sindikata uprave Republike Slovenije za izvrševanje kazenskih sankcij opozarja na nevzdržne razmere v slovenskih zaporih zaradi vse hujšega pomankanja pravosodnih policistov in prenatrpanosti zaporov. Povod za novinarsko konferenco je po mnenju predsednika sindikata državnih organov Slovenije Frančiška Verka jasen. V slovenskem zaporskem sistemu enostavno ne dobimo oziroma ne dobijo pač novih zaposlenih oziroma stare, oziroma ki so odšli v pokoj in tiste, ki so pač zapustili vrste pravosodnih policistov, se ne da nadomestiti. Poklic pravosodnega policista je postal še posebej nezanimiv, saj so padli pod minimalno plačo. Kar pomeni, da vsak, ki nekje v gospodarstvu dobi lahko več, za 500 evrov večjo plačo neto, da odide v gospodarstvo. Kot je dejal, se dogaja tudi to, da je več kot 100 obsojencev prepuščeno očesu in sposobnostim enega pravosodnega policista. Posledica vsega tega, kljub temu, da so posadke pravosodnih policistov v zaporih še tako okrnjene, je tudi to, da dejansko naši kolegi nimajo ustreznega socialnega življenja, nimajo ustreznega počitka, ker morajo pač letno upraviti tudi več kot 200 nadur po osebi. Še druga obremenitev je to referenčno obračunavanje nadurnega dela. To pomeni, da nekdo opravi nadure, potem pa se mu redna izmena briše. Po eni strani izkoriščamo, sužensko izkoriščamo te ljudi, po drugi strani pa jim tudi ne damo tistega, kar so zaslužili. Na kadrovsko podhranjenost so opozorili tudi predstavniki sindikata iz drugih zavodov za prestajanje kazni. Denimo na Dobu bi trenutno potrebovali vsaj 50 pravosodnih policistov, da bi lahko opravili vsaj tista dela, za katera so zadolženi. Lahko rečemo, da bo kmalu ogrožena varnost zaporov oziroma nacionalna varnost omenjenih inštitucij, saj jih kdo ne bo imel več varovati. Največja težava je že omenjeno pomankanje pravosodnih policistov, inštruktorjev in strokovnih sodelavcev. V letu 2020 je v zaporski sistem prišlo 20 pravosodnih policistov, letos pa 16. Obenem je leta 2020 odšlo 31, lani pa 42 pravosodnih policistov. Sam prihajam iz največjega slovenskega zapora, to je moški centralni zapor Dob primerni, kjer se srečujemo tudi s podobnimi težavami. Ne? Recimo, pravkar smo imeli 18. razpis ponovljeni za inštruktorje kuharja. Ne dobimo inštruktorje kuharja, zakaj ga ne dobimo? Ker čez testo ima še enkrat večjo plačo. Razpisali so tudi 35 mest za pravosodnega policista, dobili pa samo 2. In kaj je posledica vsega tega, te slabe finančne konstrukcije? Druga stvar je preobremenjenost. Večje število sodišč, zdravstvene ustanove in tako naprej, vse to vpliva tudi na nove kandidate in sedanje zaposlene v upravi za Republike Slovenije za izvrševanje kazenskih sankcij. Od vlade tako zahtevajo nov plačni sistem in odpravo plačnih nesorazmerij. Zahtevajo sprejetje kolektivne pogodbe, ki pri pravosodni ministrici Dominiki Švarc-Pipan čaka od februarja letos. Če bo država še naprej gluha za njihova opozorila, pa bodo začeli stopnjevanjem sindikalnih pritiskov. Splošno znano je, da spletne spolne zlorabe otrok naraščajo, a najnovejši podatki fundacije Internet Watch so resnično skrb vzbujajoči. Število posnetkov mladih otrok se je povečalo za več kot 10-krat, odkar je svet zajela pandemija COVID-19 in je sledilo zaprtje javnega življenja. Lani so odkrili več kot 63 tisoč primerov posnetkov spletne zlorabe otrok, starih od 7 do 10 let, leta 2019 pa 5400. Dve tretjini so jih posneli otroci sami. Seveda, v prvi vrsti je starš tisti, ki lahko prepreči s tem, da nadzoruje delo otroka. So pa neki indikatori, recimo pri najstnikih, ki nakazujejo na to, da je nekaj lahko narobe. To je zapiranje v sobo, najstnik se jezi, ko starš vstopa v sobo, ne želi se pogovarjati o tem, s kom je bil na internetu. Ima neke nove stvari, recimo športne copate, neke predmete, za katere ne zna pojasniti, od kje jih je dobil. Odide od doma in ne želi povedati, kam gre in kje je bil, ko se vrne in podobno. Za večini staršev je telefon, računalnik, pripomoček za delo, za življenje in niti ne pomislijo na to, da je to nevarnost.
Pred leti je bila na eni nemški televiziji ena krasna reklama, kjer v bistvu prikažejo, kako na vrata potrka zelo čudna oseba in mama jo spusti k svojemu otroku. In na koncu reče, v realnem življenju starši ne bi skozi vrata spustili čudne ali pa nenavadne ali pa nepoznane osebe do svojega 10-letnega otroka. Ko pa mu kupimo računalnik ali telefon in mu omogočimo dostop do spleta, pa v bistvu to dovolimo. Se pravi, starši se tega ne zavedamo ali pa ne zavedajo. Iznad britanskega otočja sega čez Srednjo Evropo do Črnega morja in Turčije območje visokega zračnega tlaka. Cikloni z vremenskimi frontami so daleč stran od naših krajev. Pri tleh od vzhoda k nam doteka precej vlažen in dokaj hladen zrak. Jutri se bo po jasnem jutru pooblačilo, zvečer na jugozahodu dež. Več sledi po kratkih oglasih. Jutri bo sprva precej jasno, zjutraj in deloma dopoldne bo po nižinah megla ali nizka oblačnost. Čez dan se bo od zahoda postopno pooblačilo, proti večeru bo ponekod na zahodu občasno rahlo deževalo. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 3, v mreziščih severne Slovenije malo pod 0, ob morju 6, najvišje dnevne od 10 do 14, na Primorskem do 18 stopinj Celzija. V četrtek bo v vzhodnih krajih večinoma suho, tam bo tudi nekaj sončnih žarkov, drugod bo oblačno, občasno bo deževalo, pogosteje v zahodni Sloveniji. Vmes bodo tudi posamezne nevihte, pihal bo jugozahodnik, ob morju popoldne jugo. Spet bo topleje. Dobrodošli zopet v naši družbi. Številni posamezniki so v zgodovini zaradi takšnih ali drugačnih razlogov doživeli damnacijo memorije ali posmrtno kazen, sestavljeno iz izbrisa vseh sledi javnega obstoja. Takšna je bila tudi usoda sužnja Belizarja, ki je za 100 let preprosto izginil slike. Nato pa v 21. stoletju doživel posmrtno rehabilitacijo. Zakaj je bil izbrisan in kaj pomeni ta izbris na simbolni ravni, si poglejmo v naslednjem prispevku. Leta dolgo so obiskovalci na skoraj pozabljeni sliki umetnika Jacquesa Amona lahko zrli le 3 otroke bogate družine Fry z ameriškega juga. Družinski sužen Belisar je doživel neslavno usodo in slike so ga preprosto izbrisali. Veste, družina najbrž ni bila ponosna ali pa se je sramovala, da je bil skupaj na sliki z njimi tudi sužen, kar bi nakazovalo, da so v lasti imeli sužnje. Po drugi strani pa si morda niso želeli prikazati črne osebe z njihovimi belimi predniki. Gre za različne načine razmišljanja o tej sliki. Zgodovinska krivica pa je sedaj popravljena, saj je na razstavi, del katere je tudi omenjena slika, Belisar spet dobil svoje prvotno mesto. To je pomembna pridobitev za ameriško krilo Metropolitanskega muzeja, saj gre za prvo naturalističen prikaz zasužnjenega posameznika na ameriškem jugu. V zbirki nimamo nobene podobne slike, ta pa nam omogoča pripovedovanje številnih zanimivih in zapletenih zgodb. Slika je nastala davnega leta 1837, ko je v južnih zveznih državah Združenih držav Amerike še cvetelo suženstvo. Zavržno navado so odpravili po koncu ameriške državljanske vojne leta 1865, a predsodki in neenako so ostali. Odpravili so jih šele v drugi polovici 20. stoletja. In kako je prišlo do izbrisa? Ko je umrl naročnik slike, je ta prišla k dedičem in bila v lasti družine do leta 1895. Potem je bil zgodaj v 20. stoletju mladoletni sužen izbrisan, preslikan in zakrit. Mladi sužen v bež sukniču in beli srajci na sliki stoji v ozadju otrok Frederika Freya, bogatega in uspešnega bankirja v New Orleansu. Njegov pogled, ki bi ga lahko imeli za nadzorujočega, je resen. Slika je iz privatnih rok nato leta 1972 prišla v Muzej umetnosti v New Orleansu, kjer je bila skrita v depoju, leta 2004 pa so jo znova prodali. Leto kasneje je Belisar zopet bil del slike. Vemo, da je obstajalo suženstvo v ZDA, toda le redke umetniške podobitve so na voljo. Kako to prikazati v muzeju, ne s kontekstualno informacijo, ampak z umetnino, je tisto, za kar menim, da je obveznost, ki spodbuja druga mnenja ljudi, seveda, če gre za objekt.
Beliserova usoda je bila težka. Skupaj z materjo so ga kot šestletnika prodali Frejevim, nato pa še drugim družinam. Preživel je ameriško državljansko vojno in postal svoboden, njegova upodobitev pa služi kot simbol, da je še veliko zgodovine bilo zamolčane ali izbrisane. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko za danes z moje strani. Ostanite v naši družbi še naprej. Sledi oddaja Kdo vam laže z Borisom Tomašičem. Želim vam prijeten večer. Nasvidenje.